Spoštovane svetnice in svetniki in ostali prisotni, jaz vas na začetku 23. redne seje lepo pozdravljam. Kar nekaj časa ni bilo seje občinskega sveta, tako da upam, da ste se v tem poletnem času spočili, ker bo v jeseni nekaj več dela zaradi tega, kar nekaj zadev nas še čaka. Skupaj z vabilom ste dobili dnevni red in gradivo za današnjo sejo, naknadno pa še poročila delovni teles. Pri točki 3 predlagamo skrajšani postopek, gre za predlog odloka o spremembi in pa dopolnitvi odloka o programu opremljanja stavbnih zemljišč in merili za odmero komunalnega prispevka na območju občine Ormož. Pa odpiram razpravo. Želi kdo razpravljati o dnevnem redu? Zdaj za sejo sta se pa opravičila, da še to povem, za zapisnik Jožica Megla in pa Branko Šumenja, ki se bo morda nam pridružil nekoliko kasneje, če bo uspel. Torej, odpiram razpravo. Želi kdo razpravljati o dnevnem redu? Ne vidim, kakre želje po razpravi. Predno preidemo na glasovanje o dnevnem redu. Dajem na glasovanje predlog, da se točka 3. To je predlog odloka o spremembi in dopolnitvi odloka o programu opremljanja stavbnih zemljišč. Obravnava po skrajšanem postopku. Pa vas prosim, če prijavite prisotnost. Zaključujem ugotavljanje prisotnosti. Dajem na glasovanje predlog, da je za skrajšani postopek. Pozarjam, da mora 2/3 tisti, ki ste se prijavili, biti za. Je kdo proti skrajšanemu postopku? Zaključujem glasovanje. Je to zadovoljno? Ena tretjina ne sme nasprotovati. Ugotavljam, da je predlog za skrajšani postopek sprejet. Prehajamo potem na glasovanje o dnevnem redu v celote. Pa še enkrat prosim, če potrdite prisotnost. Zaključujemo ugotavljanje prisotnosti. Prosim, če glasujete, kdo je za dnevni red? Je kdo proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je dnevni red z 12 glasovi za in nobenim proti soglasno potrjen. S tem smo sprejeli dnevni red in prehajamo na točko 2, to je potrditev zapisnika 22. redne seje občinskega sveta skupaj s poročilom o izvršitvi sklepov. Želi kdo razpravljati o zapisniku prejšnje seje? Ni želje po razpravi. Prosim, če prijavite prisotnost. Sedaj zaključujemo ugotavljanje prisotnosti. Pa potem dajem na glasovanje zapisnik 22. redne seje. Kdo je za zapisnik, takšen kot je, skupaj s poročilom o izvršitvi sklepov, je kdo proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je 15 svetnikov glasovalo za, nihče proti, tako da je zapisnik prejšnje seje soglasno potrjen. Prehajamo na točko 3, to je predlog odloka o spremembi in dopolnitvi odloka o programu opremljanja stavbnih zemljišč in merili za odmero komunalnega prispevka na območju občine Ormož, skrajšani postopek, pa prosim
predlagatelja, gospoda Borisa Novaka, da poda obrazložitev. Najprej lepo zdrav vsem skupaj. Pred vami je odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o programu opremljanja stavbnih zemljišč in merili za odmero komunalnega prispevka. Za spremembo in dopolnitev smo se odločili predvsem zato, ker potekajo gradnje, trenutno potekajo gradnje v kanalizacijskega omrežja, katero v programu opremljanja iz 2014 niso označena kot obračunska območja, ki so opremljena z kanalizacijskim omrežjem. Glede na to, da smo se lotili te spremembe pri kanalizaciji, smo se potem tudi odločili, da bomo korigirali tudi še, ker je 2014 bila zadnja sprememba, takrat, ko so se izvajale ene pomembne oziroma ene investicije v kanalizacijo, da bomo korigirali tudi te vrednosti, tako kot so bile po pogodbah predvidene oziroma po končni situaciji obračunane. Tu gre predvsem za kanalizacijo Miklavž pri Ormožu, Trgovišče Mihovci, Ivankovci, Velika Nedelja. Tu so ene bile v zaključku, ene pa so se izvajale. Kanalizacija, ki je bila zgrajena predtem, pa se je povzela iz osnovnih sredstev do 14.2.2013. Vnotraj v skupne stroške pa je povzeta oziroma zajeta tudi kanalizacija, ki se, tako kot sem prej navedel, ki se izvaja. Tukaj je predvsem za Jastrebce in Lača ves, potem Podgorci Velika Nedelja druga faza, Velika Nedelja Siget in Odsek Handl. Potem to so kanalizacije, ki se izvajajo in ki se bodo izvajale. Kanalizacija Previnske kleti, kanalizacija Velika Nedelja etapa 3, izgradnja male čistilne naprave Pušenci. V glavnem te vrednosti so nekatere so povzete po projektantski oziroma po pogodbene vrednosti. Nekatere zajemajo že tudi predvidene anekse, potem pa so nekatere povzete po projektantskih ocenah, nekatere pa na osnovi predračunov, na osnovi izkušenj, koliko bi zadeva stala. Tako da je skupna vrednost vseh teh stroškov v kanalizacijsko omrežje ocenjena na 15.192.000 evrov. V starem odloku, v spremembi odloka iz 2014 je bilo 13 milijonov, to je za nekje 1,5 milijona višja vrednost, tako kot sem rekel, gre za investicije, katere se izvajajo oziroma so predvidene za izvedbo. Potem pa je še, od tega smo določili obračunske stroške, to pomeni stroške, ki se razdelijo, katere bi se mogli pokriti iz komunalnega prispevka, smo določili 2.327.000. Prvotno pa je bilo 2.135.000 evrov. Glavnem lahko povem to, da smo izhajali iz tega, kljub temu, da se vsa ta kanalizacija dela izključno iz občinskega proračuna, smo se vseeno odločili, da bo strošek kvadratnega opremljanja nekje na istem nivoju ostal tako kot je do sedaj, tako da nismo hoteli obremenjevati občane izključno zaradi tega, ker pač ni investicija sofinancirana z evropskimi sredstvi ali s kakršnimi kolimi drugimi sredstvi. Tako da je strošek kvadratnega metra opremljanja parcela je sedaj 0,93 evrov, celo malo nižji, tako kot je bil osnovni, prej je bil 0,94 evrov. Strošek kvadratnega metra opremljanja neto tlorisne površine objekta je sedaj 3,84 evrov, prej pa je bilo 3,8 evrov. Tako da ena vrednost se nekoliko zvišala, nekoliko znižala. Tako da neka bistvena sprememba v višini komunalnega prispevka ne bo. Tu pa imate tudi, tako da nekih finančnih posledic ne bo. Imate pa tudi en izračun napravljene, po veljavnem odloku bi bilo za 500 kvadratov parcele in 200 kvadratov neto tlorisne površine objekta bi bilo po sedanjem odloku 673 evrov
odmere komunalnega prispevka za priklopno kanalizacijsko omrežje, po novem pa bi bilo 677 evrov. Tu, če bi recimo to površino parcele dvignili za cirka 300 kvadratov, bi dejansko pa ugotovili, da je vrednost komunalnega prispevka enaka, tako da neki bistveni sprememb, kar se tiče skupne zbranih sredstev pri komunalnem prispevku ne bo. Toliko. Hvala. Hvala lepa. Odlok je obravnaval tudi odbor za varstvo okolja in urbanizem, pa vabim besedi predsednik odbora, gospoda Rada Antoliča. Hvala za besedo. Lep pozdrav tudi moje imeno vsem prisotnim. Odbor za varstvo okolja in urbanizem je na svoji 22. seji razpravljal in se seznanil z predlogom odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o programu opremljanja stavbnih zemljišč, kot je bil zdaj predstavljen in obrazložen in sprejel naslednji sklep. Odbor za varstvo okolja in urbanizem se seznanil s predlogom odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o programu opremljanja stavbnih zemljišč in merilih za odmero komunalnega prispevka na območju občine Ormož, skrajšani postopek, se z njim strinja in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Tak sklep je bil z 4 glasovi za in 1 glasom proti sprejet. Hvala. Hvala lepa za poročilo odbora. Odpiram razpravo, pa vabim k besedi predstavnike svetniških skupin, če želi kdo razpravljati imeno svetniške skupine. Ne želi, v svojem imenu. Tudi ne. Zaključujem razpravo. In potem dajem na glasovanje sklep, ki je zapisan na strani 17. To je občinski svet Ormož sprejme predlog odloka o spremembi in dopolnitvi odloka o programu opremljanja stavbnih zemljišč in merile za odmero komunalnega prispevka na območju občine Ormož. Pa prosim, če prijavite prisotnost. Zaključujem ugotavljanje prisotnosti. Prosim, če glasujete, kdo je za? Je kdo proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je ta sklep sprejet z 12 glasovi za in 4 glasovi proti. Tako smo končali točko 3 in prehajamo na točko 4. To je predlog odloka o subvencioniranju komunalnega prispevka za mlade in mlade družine v občini Ormož, prva obravnava. Prosim direktorico občinske uprave, da poda dodatno obrazložitev. Komunalni prispevek je plačilo dela stroškov gradnje komunalne infrastrukture, ki ga plača zavezanec občine. Zakon o prostorskem načrtovanju, ki ureja odmero komunalnega prispevka, ne omogoča oprostitve plačila komunalnega prispevka za mlade in mlade družine, zato smo se odločili, da to spodbudo uredimo s podelitvijo subvencije. Namen ukrepa podelitve subvencije za mlade in mlade družine izhaja iz ugotovitve, da so na območju občine Ormož zagotovljene površine za novogradnjo stanovanjskih objektov, ki pa ostajajo nezazidane. Zagotavljanjem finančnih spodbud za gradnjo namerava občina predvsem mlade in mlade družine spodbuditi gradnje in jih s tem zadržati v svoji občini ter pritegniti tudi mlade iz drugih krajev. Finančne posledice sprejetega odloka bodo odvisne od števila vloženih in pa odobrenih vlog za subvencijo komunalnega prispevka. Občina je dolžna sredstva v višini odobrenih in pa uveljavljenih subvencij nadomestiti iz nenamenskih sredstev občinskega proračuna, sredstva pa se bodo zagotovila pri spremembi proračuna za leto 2018. Glede same subvencije, subvencija je enkratna denarna pomoč, ki pripada upravičenim prosilcem, to so mladi in mlade družine, kot spodbuda za reševanje prvega stanovanjskega vprašanja z gradnjo novega stanovanjskega objekta ali pa z rekonstrukcijo obstoječega stanovanjskega objekta na območju občine Ormož.
Za mlade se po tem odloku šteje osebe, ki niso stare več kot 34 let, za mlado družino pa se po tem odloku šteje družina z vsaj enim otrokom, v kateri noben od staršev ni star več kot 34 let, ne glede na starost otrok. Kot mlade družine se štejejo tudi življenjske skupnosti obeh staršev in otrok ter druge z zakonom določene družinske oblike. Do subvencioniranja plačila komunalnega prispevka je upravičen upravičenec, ki na območju občine Ormož torej prvič rešuje stanovanjsko vprašanje z gradnjo novega stanovanjskega objekta ali z rekonstrukcijo obstoječega stanovanjskega objekta, je zemljiškoknjižni lastnik zemljišča, na katerem je predvidena gradnja ali rekonstrukcija ali pa ima pravico graditi na tem zemljišču in ima veljavno, dokončno oziroma pravnomočno gradbeno dovoljenje za gradnjo. Višina subvencije za posameznega upravičenca znaša za mlade 40% odmerjenega komunalnega prispevka, za mlade družine pa 50% od odmerjenega komunalnega prispevka. Upravičenec uveljavlja pravico do izteka 60-dnevnega roka po dokončnosti oziroma pravnomočnosti gradbenega dovoljenja za gradnjo. Za vodenje postopka za dodelitev subvencije se uporablja splošni upravni postopek in tako odloča o upravičenosti vlagatelja do subvencije občinska uprava. V kolikor upravičenec, ki mu je bila odobrena subvencija za gradnjo po tem odloku odtuji zemljiško parcelo ali pa objekt, za katerega je bila subvencija podeljena v obdobju 4 let od dodelitve subvencije, mora prejeto subvencijo vrniti. Prav tako mora vlagatelj odobreno subvencijo vrniti, vkoliko v 4 letih od dodeljene subvencije ne prijavi stalnega bivališča na objektu, za katerega mu je bila dodeljena. Vkolikor bo odlok sprejet v drugem branju, bo začel veljati s 1.1.2018. Hvala lepa za to dodatno obrazložitev, pa vabim k besedi tudi predsednika odbora za varstvo okolja in urbanizem in potem še je ta odlok obravnalo odbor za premoženje, finance in pa gospodarsko vprašanje. Malo. Bil seznanjen in tudi razpravljal o tem predlogu novega odloka o subvencijah in sprejel naslednji sklep. Odbor za varstvo okolja in urbanizem se seznanil s predlogom odloka o subvencioniranju komunalnega prispevka za mlade in mlade družine v občini Ormož prva obravnava, se z njim strinja in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme skupaj s sprejetima sklepoma. Bila sta sprejeta dva sklepa in sicer za spremembo predlaganega odloka, ki smo ga prijeli. In sicer prvi sklep odbor za varstvo okolja in urbanizem predlaga v tretjem odstavku drugega člena odloka, da se za mlado družino šteje družina, v kateri vsaj eden od staršev ni star več kot 34 let. V predlogu je bil, da morata biti oba do 34 let. In pa naslednji sklep še odbor za varstvo okolja in urbanizem predlaga v petem členu odloka, da lahko upravičenec uveljavlja pravico do subvencije do izteka enega leta po dokončnosti oziroma pravnomočnosti gradbenega dovoljenja. Tu smo podaljšali oziroma predlagali, da iz 60 dni se podaljša na leto dni. Tako da, če kdo z kakorkoli razloga ne ve ali ni seznanjen, da ima še več, mislim, oziroma daljše obdobje za to subvencijo, da to pravico lahko izkoristi. Hvala. Hvala lepa za stališče odbora. Povabim še k besedi doktora Kolmaniča, prosim. Hvala za besedo. Lep pozdrav vsem prisotnim tudi z moje strani. Odbor za premoženje, finance in gospodarska vprašanja se seznanil s predlogom odloka o subvencioniranju komunalnega prispevka za mlade in mlade družine v občini Ormož, prva obravnava, se z njim strinja in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme z naslednjimi predlogi. V drugem členu se starostna meja za mlade in mlade družine poviša na 35 let, v petem členu se podaljša rok za uveljavljanje pravice do subvencije do izteka enega leta po dokončnosti oziroma pravnomočnosti gradbenega dovoljenja. V drugem odstavku 9. člena se podaljša rok za prijavo stalnega bivališča na 6 let od dodeljene subvencije in v 10. členu se določi rok za vrnitev plačila komunalnega prispevka. Hvala lepa.
Hvala lepa tudi za stališče odbora za premoženje, finance in pa gospodarsko vprašanje. Pa odpiram razpravo. Želi kdo spregovoriti v imenu svetniške skupine? Prosim, gospod Trste. Ja, v svojem imenu, ja. V imenu svetniške skupine torej ni prijavljene. V svojem imenu gospod Emil Trstenjak. Hvala lepa za besedo. En lep počitniški, popočitniški pozdrav, tako moram reči. Ja, zdaj, kaj je to prišlo, bi rekel, ta odlok od subvencioniranja komunalnega prispevka za mlade družine, sem prav vesel, ker ti konci koncev vemo, če se mlada družina ustvari pač dom, je tisti najhujši trenutek, kdaj začne zgradnjo in seveda tista začetna faza je najbolj pomembna pri samem zagonu gradnje. In seveda tak je odlok od subvencioniranja bom vsekako podprl. Imam pa ene dva, tri pomisleka, ki je že naš predsednik odbora za finance, gospod Simon Kolmanič, povedal. Pa imam malo pomisle glede na drugi člen, to je za mlade po izteku, ki štejejo sebe, se pravi stare, več kot 35 let. Glejte, jaz bom rekel tak, 34 let, verjamem, da je že ena zrela doba, samo zdaj trenutno se pač mladi ustvarjajo malo pozneje družino, tudi študij, se malo vse skup zavleče, tam se pravi nekaj na 30, pa še več, mogoče tudi do 35, seveda po tistem letu letih se začnejo ustvarjati družine. Tako da bi jaz tudi naredil, tako ki je že bilo v odbori rečeno, predlago ali pa pravzaprav iz 34 na 35 let. Zdaj, če je to možno, seveda 5. členom se vse kako strinjam, to je 60 dni za uveljavljanje pravice do izteka roka na eno leto, to je vsekakor dobro. Imam pa še pomisleke glede, se pravi na 9. člen, to je vlagatelj mora odobrene subvencije vrniti tudi, kolikor v 4 letah od dodeljene subvencije ne prijavi stalnega prebivališča. Jaz vseeno mislim 4 leta zdaj, če se gre to po fazi zgradnje, da je vsekakor to malo, vseeno malo prehitro mogoče. Ker koncu koncu vemo, da prva faza so te papire, administracijske zadeve, potem je prva faza zgradnja, tisto, kako mi rečemo, pod streho, potem druga faza, kar se tiče notrene stvari od vodovoda, centralne in tako dalje. No, potem še se tu lahko kaj malo zavleče. Mislim, da je to malo 4 leta premalo in da bi vse tako smo tudi obravnavali na odboru, vse na 6 let. 6-letnem obdobju, se pravi po 6-letnih fazah, pa se že te skoraj toliko naredi, da se lahko mlada družina vseli notri v to zgradbo ali pa rekonstrukcijo, kaj pač dela. Tako, da to imam dve, tri pomisleke na to ti odlok, drugače vsekako pa ga podpiram, seveda bom podprl to in sem prav vesel, da je to pred nami na našo mizi. Hvala lepa. To je bilo stališče gospoda Trstenjaka, ja. Naslednji se je prijavil gospod Hevar. Ja, hvala za besedo. Najprej lep pozdrav javnosti, delavcem občinske uprave pa kolegom pa kolegicam. Moji pripombi gresta v dve smeri. Ena je, kar se tiče samega lastništva. Poznamo, bi rekel, tudi druge oblike gradnje, stavbno pravico, dosti krat posebej na kmetih se z posebnimi pogodbami, prižitmi ali kakorkoli daje, tako da bi jaz mogoče to vezal na pravico do pridobitve gradbenega dovoljenja, ker za stavbno pravico vemo, da se tudi tako da pridobite. Glede same družine oziroma teh let, jaz se strinjam s predhodniki, da seveda sedaj mladi in pač vsi ostali se kasneje odločajo za družine. V naši praksi podajanja subvencij kreditov imamo zelo različne definicije, izhajam pa iz stališča, da je seveda tisti subjekt, ki naredi družine otrok in ne starši, ne, in meni je mogoče najljubša definicija, ki jo je tudi država glede subvencioniranja,
podala, in sicer mlada družina, družina z enim ali več otroki, pri čemer vse je otrok v času sklenitve prodajne pogodbe itd. oziroma v našem primeru gradbenega dovoljenja še ni šolo obvezen oziroma ali pa neki kriterij, da še ni v srednjo šolo dal. Ne. Tako da jaz bi predlagal, da se to razmisli v tem smislu, ker v končni fazi en par, naj bo mlad star, še ni družina, družina nastane za otrokom, če se komu kasneje je pač otrok oziroma to veselje zgodilo, zakaj neki bi ga omejevali pri takih pravicah. Tista prva pripomba pa seveda gre v tej smere, če gre za kako drugo obliko gradnje, to je recimo stavna pravica, da se mogoče tudi to pošteva, načeloma pa se mi tudi korektno zdi, glede na težko ekonomsko pa finančno stanje, da se mogoče ta rok podaljša. Hvala. Hvala lepa za to stališče. Naslednji, ki se je prijavil besedi, je gospod Jani Ivanuša. Ja, hvala lepa. Lep pozdrav vsem prisotnim. Dobro je, da je pač to prišlo na dnevni red. To je bilo celo moje svetniško vprašanje lansko leto, zakaj ta odlok ni več bil veljavi. Tistokrat je prejšnja sestava občinskega sveta ta odlok umaknila, ne vem zakaj, lani je to bilo sicer odgovor, da pač so bili neki problemi. Zdaj se pravi, po 3 letih se ta odlok vlača, ali 4 letih. Člene nam zahajo, ker so koliko toliko vrejo, to sicer ta pri te 34, 35 leti, ne vem, ki se to tak lep vzelo, ravno toliko. Zdaj smo eni starejši, pa bomo tudi morali da kaj imeli, pa bomo prekrajšani za to. Ampak nema veze, hvala Bogu, da je to na dnevnem redu. Upam, bojim pa se, da je zelo, zelo pozno, ker teh 3, 4 leti, koliko smo zdaj, nam je kar mladih odšlo iz občine. Toliko, hvala lepa. Hvala lepa. Naslednji je besede prijavljena gospod Mojca Filič. Ja, lep pozdrav vsem. Zdaj, kar nekaj je bilo povedanega že, tudi jaz oziroma vsi mi ta odlok vsekakor podpiramo, ker želimo, da mladi ostanejo v našem okolju in tudi, da privabimo druge mlade, ker tudi ta možnost je dopuščena. Zdaj, glede teh starosti smo se tudi mi pogovarjali, bi se strinjali, da je potem gre za 2 olajšavi, torej posebej za mladega vidim in pa posebej za mlado družino. Ne? Tako da mogoče bi bilo tudi res smiselno, da se omeji na vsaj 35 let ali pa še kakšno leto zraven, ker res se pozno zaposlujejo in preden dobijo tudi službe za nedoločen čas, da lahko kar gradijo so ta leta, zdaj precej pozneje, kot so včasih bila, ne? Tako da mogoče res tu vsaj 35 ali pa kakšno leto zraven. Pri družini se nam je zdela ta, se pravi to, kar je odbor za urbanizem sprejel, torej da je vsaj eden od staršev, potem toliko nikakor oba, ali pa tudi ta varianta, kot jo je zdaj gospod Hebar predstavil, se mogoče res, da se tudi o tem razmisli, da sploh ne bi bilo starosti staršev, če pa je pač vezano bolj na starost otrok pri družini. Medtem, ko pri ostalih, torej ko en sam mladi to uveljavlja, pa mogoče tudi res, da bi bilo vsaj 35 let. Tudi doba, v katerem bi naj ta družina oziroma mladi prijavil stalno prebivališče, na tem naslovu se mi je 4 leta zdela prekratka, takrat, ko sem sama to preglejevala, sem mislila mogoče vsaj 5, zdaj tudi 6 se seveda strinjam, če bo ta zadeva prevladala. Zanima pa me tudi, ali je bila možnost proučena, ali je nujno, da torej mora se komunalni prispevek v celoti plačati in se potem polovica subvencionira, ni možnosti tega, da bi se takoj znižal ali da bi potem ljudje tudi manj plačali, no? Da ni potem teh 2 postopkov. To ne vem, verjetno je bilo to tudi preverjeno. To je to, no, v glavnem največ na ta leta in pa čas prijave stalnega bivališča. Ostalo pa drugače pa res podpiramo to zadevo. Hvala. Hvala lepa za to stališče. Potem še prijavljene gospod Radontvič. Hvala za besedo. Mogoče glede na razpravo, predlogi, ki so bili tudi zdaj v razmislih dani,
družina z otrokom ali pa brez otroka. Ne. Naš predlog je bil tak, zdaj leto dni po pravnoročnosti gradbenega. Se pravi, lahko tudi mlada družina, ki jo štejemo mi zdaj po tem predlogu za družino, še nima otrok, pa se odloči. Mine leto dni, pa zaradi zdravstvenih razlogov ali katerih drugih, še nima otrok. In pozneje več ne more v rikvec oziroma za nazaj uveljavljati. In smo jo zopet prikrajšali. Se pravi, zadeva ni tak enoznačna pa enostavna, ne, ko gremo iz predloga v predlog. Toliko samo v zvezi z temi predlogi. Mi smo tudi se odločili takrat za vsaj eden do 34, ne. Glede na vse, kaj je bilo povedano, tako praviš, ene bodo ali pa bote prikrajšane. Lahko partner ali pa partner, ko mlajšo, poiščeš pa še vedno do 34 let, ne. Tako da, še si notri, ne. Dobro, hvala. Dobro, se pravi, tu je neverjetno dosti možnosti. Še kakšna razprava? Vkolikor ni, bo pač v občinski upravi vse te razprave, ki so bolj ali manj povezane tudi z stališči, ki so bile sprejete na obe delovne telese, proučile in potem do druge obravnave tudi primerno upoštevale. Dajem potem na glasovanje predlog sklepa, ki je zapisan na strani 19, občinski svet Ormož. Sprejme predlog odloka o subvencioniranju komunalnega prispevka za mlade in mlade družine v občini Ormož v prvi obravnavi skupaj s pripombami in predlogi iz razprave. Pa prosim, če prijavite prisotnost. Zaključujem ugotavljanje prisotnosti. Zdaj pa lahko, prosim, če glasujete, kdo je za ta sklep, je kdo proti. Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je za glasovalo 17 svetnic in svetnikov in nihče proti. S tem smo končali točko 4 in prehajamo na točko 5. To je predlog pravilnika o sprememba pravilnika o štipendiranju in drugih oblikah študijske pomoči na področju občine Ormož. Torej, obrazložitev pa bo podala gospod Mojca Zorčič. Pa prosim, če se prijavite, ste se že. Izvolite. Hvala lepa za besedo. Gimnazija Ormož se več let srečuje z manjšim vpisom dijakov v njihov program, kar ima za posledico pomanjkanje sredstva za tekoče poslovanje. Vse šola po metodologiji financiranja MOFA sprejema le sredstva po glavi dijaka. Za povečan vpis ter za ohranitev srednje šole v kraju in ohranitev delovnih mest je potrebno sprejeti mnogo rešitev in ena od teh rešitev je podelitev občinskih štipendij dijakom občine Ormož, ne glede na stalno prebivališče. Sedaj veljavni pravilnik predvideva podelitev teh štipendij le dijakom gimnazije Ormož, ki ima stalno prebivališče v občini Ormož. S tem pravilnikom torej razširjamo pravico do dodelitve štipendij za vse dijake gimnazije Ormož, tudi za tiste, ki nimajo stalnega prebivališča v občini Ormož. Občina Ormož zagotavlja gimnaziji Ormož od septembra leta 2014 torej dalje dodatna sredstva za sofinanciranje programov srednjega izobraževanja. In cenik na dijaka, s katerim minister določi znesek glavarine za program gimnazije v letu 2017 znaša 3164,03 evra, za program predšolske vzgoje pa 3446,23 evra na dijaka. In več vpisanih dijakov pomeni torej manj dodatnih sredstev, ki jih občina zagotavlja gimnaziji. Glede na to, da štipendiranje dijaka stane občino od 804,67 evra do 1097,28 evra na dijaka na leto, bi z uveljavitvijo te spremembe pravilnika o štipendiranju občina ob vpisu dijakov iz drugih občin zagotavljala manj sredstev gimnaziji za sofinanciranje programov srednjega izobraževanja v višini od 3164,03 do 3446,23 evra na dijaka, hkrati pa bi dodelila štipendijo dijakom v višini od 804,67 do 1097,28 evra na dijaka na leto.
Finančne posledice za proračun so torej ugodne, saj bi občina s tem ukrepom morala zagotoviti manj sredstev, in sicer od 2348,95 do 2641,56 evrov na dijaka na leto. To je zdaj v kratkem. Lahko mogoče glede na razprave, ki so bile na odboru, povem, da zaradi uvedbe programa predšolske vzgoje na gimnaziji Ormož niso dodatno zaposlili nobenega učitelja, ampak so samo za zaposlene narasle ure obveze in torej matično zaposlen in učiteljem dopolnjevalcem dodatno, pa torej ni bilo potrebno zaposliti nikogar. Pa naj še povem, da je spravi te štipendije za dijake podeljujemo od šolskega leta 2014-2015 in takrat v tistem šolskem letu je bilo podeljenih 12 tovrstnih štipendij od skupno vseh 21 podeljenih. V šolskem letu 2015-2016 je teh štipendij bilo 19 od skupno 31 podeljenih štipendij v občini in v letu 2016-2017 je teh štipendij bilo 20, skupno 28 podeljenih štipendij, tako da nekje skoraj zdaj že več kot polovico vse štipendij podelimo dijakom gimnazije Ormož. Toliko. Hvala lepa, odpiram razpravo, pa najprej vabim k besedi predsednica odbora za družbene dejavnosti, gospod Slavica Raj. Lepo pozdravljeni. Na 21. redni seji odbora za družbene dejavnosti se je odbor seznanil s predlogom pravilnika o spremembah pravilnika o štipendiranju in drugih oblikah študijske pomoči, se z njim strinja in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala. Hvala lepo, odpiram razpravo. Želi kdo razpravljati v imenu svetniške skupine? Ne želi. V svojem imenu? Prosim, gospod Emil Trstenjak. Ja, jaz bi rekel tak, ker sem bil tudi 2014 za ohranitev gimnazije in smo tisto krat se pač mogli občinski svet odločiti, da smo dali za obstoj gimnazije 45.000 evrov in na slednje leto, se pravi 2015, pa 2016, pa 2017, krepko čez 100.000 evrov, seveda zdaj tudi taki pravilnik z spremembami vsekako podpiram. Verjamem, če bomo širše šli, se pravi, da ne bomo samo gledali na občino, na področje občine Ormož, glede stalnega prebivališča, da bomo pa širše gledali, pa tudi štipendije omogočali tem dijakom, verjetno še se bo kdo tudi drugi odločil. In seveda vsekakor taki pravilnik podpiram, če s čemu ohraniti gimnazijo. Vem pa, kaj se to pomeni. Če ohranijo gimnazijo, seveda posledično se tu dela na mesta, posledično se tu na kulturi, na športi se nekaj dogaja in vsekakor je dobro, da te mlade dijake, te mladne dijake tu zagotovimo in da jih seveda čim večjem število. Zdaj, eno vprašanje zbi smo tu za gospod. Spomnim se, da smo imeli pred leti tudi subvencionirane ali pa brezplačni prevoz. Zdaj ne vem, če še je to. Ali je to ok, na to me samo zanima. Drugače pa taki spremembo pravilnika podpiram. Hvala. Redo. Bo potem na koncu gospod Zorčeš odgovorila. Naslednji se je prijavil dr. Holmanič. Hvala za besedo. Torej, tudi sam sem bil takrat za to, da se gimnazija ohrani, kajti bili smo pred izbiro, ali se naša gimnazija pripoji gimnaziji v Ljutomeru in potem čez dve leti na nek način ugasne, ali pa občina zagotovi manjkajoča sredstva. Problem je bil slab vpis in dejansko s tem problemom se ubadamo še vedno. In dejansko je tako, da če gimnazijo izgubimo, ne bomo verjetno nikoli več v naši občini imeli kakšne
srednje šolske ustanove in seveda s tem izgubimo dejansko stik z našimi mladimi še bolj zgodaj kot sicer. Zato je seveda smiselno razširiti krog upravičencev do te štipendije in na tak način poskušati pritegniti dejansko še iz drugih okolij mlade zato, da bo naša ustanova pravzaprav lahko živela. Seveda pa jasno mora tudi gimnazija se truditi še naprej zato, da bo povečala vpis. Se pravi, to so dejansko stvari, s katerimi gasimo trenutno stanje, vendar dokler se ne bo povečalo število otrok, seveda je še zadeva zmeraj se pravi ogrožena. Tako da v bistvu to je pač nek prispevek občine, tako jaz pač to vidim, k temu, da bi gimnazija lažje živela in zaživela v tem okolju, kajti imamo po eni strani manjše generacije, po drugi strani imamo pa dve močni gimnaziji v soseščini z dolgo tradicijo in v bistvu so pogoji delovanja pravzaprav zaradi tega oteženi. Jaz upam, da bo to doprineslo k temu našemu cilju in da bo potem tudi vpisal zaradi tega kaj več. Škoda edino, da smo mogoče s tem malo pozni za letošnji vpis, ampak v bistvu letošnji vpis kaže na to, da moramo narediti neke ukrepe za to, da v bistvu probamo pridobiti še kakšne dijake z katerega drugega okolja. Hvala lepa. Hvala, dr. Klomeč. Naslednja je gospa Mojca Žnidarič. Ja, lep pozdrav še enkrat. Tudi mi se strinjamo oziroma bomo podprli ta pravilnik. Bi pa se mi zdelo smiselno, no, da bi se zaradi javnosti tudi mogoče malo več povedala, kakšna je višina te štipendije, pa ne vem, da ni vezana na cenzus, da ni vezana ne glede na državno štipendijo, mogoče da občane, ki to poslušajo, tudi malo več slišijo o tem. Smiselno se mi zdi tudi, da se potem ohrani vsaj prav dober uspeh v gimnaziji ali pa odličen uspeh potem v predšolski vzgoji, torej v nadaljnih letnikih. Bi pa sam vstop v gimnazijo, bi jaz dala, ne vem, malo nižjo oceno, 4,5 je zdaj nastavljen, torej da mora biti povprečje ocen v ob zaključku osnovne šole 4,5, kar je precej visoko sploh za vzgojiteljski program. Ne? Za gimnazijski je logično, da grejo res odličnjake, ampak za vzgojiteljsko pa mislim, da ravno ne grejo za 4,5 povprečje, ne? Če želimo kandidate tudi pridobiti. To je pač moje razmišljanje. Hvala. Hvala lepa. Še naprej. Gospa Jerma Morat. Lepo zdrav in hvala za besedo. Jaz se prav tako strinjam s to predlagano razširitvijo pravilnika. Bi pa dodala samo še eno kot nekakšna obveza, da bi ta informacija tudi prišla do tistih, katerih se v bistvu tiče in bi nekako ob potem po sprejetju ali pa, zdaj veste, da se v šolah že praktično pripravljajo srednje šole za vpis za naslednje šolsko leto, da se gimnazijo obveže nekako, da pa naj to informacijo prenese potem ob samem vpisu šolam. Ne samo, zdaj jaz verjamem, da bodo te naše šole na področju občine Ormož, Središča ob Dravi in pa Sveti Tomaž imele to informacijo, če pa mi želimo še kaj širše, kar je namen s sprejetjem te razširitve pravilnika, da je ta zapis del tistega materiala, ki ga gimnazija Ormož ima ob vpisu. Samo toliko. Ker pa imam že besedo, pa bi nekako
samo komentar na tisto cenzus oziroma mejno vrednost pisa, čeprav ni to predmet današnje razprave, ne, to se lahko še kdaj spremeni. Jaz moram osebno reči, oziroma kvaliteta je že dobra, če je visoko za gimnazijo postavljena, tudi za predšolsko. Je pa res, da imajo naši učenci v 9. razredu pa kar visoke ocene. Verjetno pa bi kakšna raziskava na tem področju potem dala pravo sliko. Hvala. Hvala. Še kakšna razprava? Koliko ne, mi dovolite samo dva stavka, bi rad temu dodal. Torej, z tem popravkom pravilnika, nažalost, za leto še leto verjetno prepozno, spreminjamo pač določilo, da lahko to pravico veljavlja samo tisti, ki živi na področju občine Ormož. Pravzaprav bi to mogli narediti znatno prej. Ta ideja se je v bistvu porodila, ko smo bili strani gimnazije obveščeni, da bo trebalo zagotoviti še več sredstev za delovanje gimnazije, tako da jaz mislim, da bo tudi kolektiv gimnazije z vodstvom na čelu razumel, da v nedogled bi rekel poseganje po občinski sredstvi ne bo šlo, ampak da bo trebala šola pridobiti pač večjo število vpisane, kajti sistem, ki ga imamo v Sloveniji, glede financiranja srednjih šol, je izredno, jaz bom temu kar rekel, krivičen do manjših sredin, do podeželja, če hočete. Ni v tej situaciji samo naša srednja šola v Ormožu, ampak jih je kar nekaj po Sloveniji, predvsem seveda na periferiji, ker so pač način financiranja uredili tak, da več, ko je na šoli učencev, več je denarja. Torej velja princip glavarine. In ne vem, jaz upam, da bo nekdo malo pogledal in da bodo nehali slabiti rob države in naredili enkrat konec te obupne centralizacije, ki smo jih v Sloveniji priča. Ene šole se kopajo v denarju, ga imajo preveč, druge šole pa se soočajo s tem, da prosijo sredine, v kateri delajo, da jim ne pomagajo. Torej, to se mi ne zdi prav in seveda najverjetne tu ni prav. Ne. Tak pa če v tem trenutku je pa za letos mora biti samo za nekoga, kot, ki bo lahko na takšen način mogoče kakšen prišel, pa potem šola pa sve tista, ki mora to informacijo tudi prenesti preko delavnice poklicov, preko informativnega dneva in tako naprej do tiste, pa kako to je sveto, to je, verjamem, da bodo to je novinarje zapisali več, pa se skoraj že ne da za informiranost naretene. Tako da jaz potem, če ni več razprave, dajem ta sklep. Občinski svet Ormož sprejme predlog pravilnika o spremembo pravilnika o štipendiranju in drugi oblika študijske pomoči na glasovanje in predlagam, da prijavite prisotnost. Mislim, ja, lahko potem še zaključim ugotavljanje prisotnosti, vi pa lahko dopolnite, ja, glede sem malo pozval. Ja. Izvolite. Ja, zdaj prvo govorim gospodu Trstenjaku, subvencioniranje vozovnic, če ostaja naprej nespremenjeno, se pravi 25 evrov na dijaka, se pravi vsi, ki uporabljajo prevoz avtobusni, ga imajo brezplačnega. Tu pa gre za občana občine Ormož. Ne? Kar se pa tiče štipendiranja oziroma pogojev za pridobitev štipendij v dijako, je pa tako, da ima učenec, ki se vpiše v prvi letnik srednješolskega programa v gimnaziji Ormož, ne glede na to, ali je to gre za gimnazijski ali predšolski program, v zadnjem razredu, se pravi v 9. razredu osnovne šole, povprečje ocen 4,5,
v tem dijakom se podeli štipendija trenutno v višini 67,06 evra. Dijak, ki je potem v naslednjih, v drugem, tretjem letniku dosegel najmanj prav dober uspeh, se mu podeli štipendija v višini 78,23 evra in dijaki pa je dosegel od drugega do četrtega letnika odličen uspeh, pa v višini 91,44 evra. Zdaj, če malo primerjamo z državnimi štipendijami, višina državnih štipendij pa se giblje za dijake od 35 do 95 evrov na dijaka. Tam so še sicer dodatki za uspeh od 17 do 40 evrov na dijaka možno dalje doseči. To je to. Seveda za pridobitev štipendij v gimnaziji Ormož se ne upošteva noben cenzus, se pravi, edini pogoj je, da ne dobivajo drugi štipendij. Se pravi, ne Zoisove, pa ne državne. To, kar se pa tiče povprečne ocene za predšolski program, takrat, ko smo sprejemali ta pravilnik, pa smo te kriterije se odločali, kakaj damo. Vem, da smo imeli z ravnatelji sestanek in z njimi v skladu z njihovimi pripombami oziroma mnenje je ta ocena 4,5 potem prevladala. Tako da to smo se z njimi posvetovali. Jaz pa s temi štipendiranji, potem tudi, ko razpišemo štipendije, vedno obvestimo gimnazijo. Gimnazija vedno na oglasni deski, to v gimnaziji to izobesi in še posebej opozori, tako da ni dijaka, ki ne bi vedel, kaj pa dokdaj je potem treba oddati prijavo na občino. Tako da tudi nimamo zdaj tekom let nobenih težav, vedno prinesejo vse pravi čas, tako da izkušnje so vredo. Dobro, hvala lepa še za te dodatne odgovore na postavljeno vprašanje, pa prosim zdaj, če usposobite glasovalno napravo za glasovanje. Kdo je za sklep o spremembi pravilnika? Je kdo proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je za glasovalo 17 svetnic in svetnikov, nihče proti. S tem smo končali točko 5 in prehajamo na točko 6, to je sklep o določitvi cene za tržnico in sejme v občini Ormož. Prosim, da direktorica poda še dodatno obrazložitev. Občina je imela v preteklosti podeljeno koncesijo za izvajanje gospodarske javne službe, urejanje in pa vzdrževanje javne tržnice, v okviru katere so se izvajala tudi dela povezana s tržnico in pa sejmi. Po poteku koncesije je ta dejavnost prenesena na občinsko upravo in sicer na oddelek za upravljanje z občinskim premoženjem, zato je potrebno za izvajanje dejavnosti tržnice in pa sejmu sprejeti cenik za najem in pa uporabo prostorov, površin in stojnic. In sicer predlagamo naslednjo najemnino za skladiščni prostor za tržnico mesečno 19,50 evrov, za tržnico za prodajni prostor za en dolžinski meter na dan 1,50 evrov, za sejem za prodajni prostor en meter na dan 10 evrov, in pa za enodnevni najem stojnic 20 evrov. To so cene z DDV. Zdaj, kar se tiče tržnice, na prostoru današnje tržnice lahko prodajata dva ali največ trije ponudniki, ker jih je več ponudnikov in ponudimo stojnice in sicer po isti ceni in sicer zaračunamo jim 2 metra na dan, tako da imajo strošek 3 evre. Na sejmih pa ločujemo lokalne ponudnike in pa ostale ponudnike. Lokalni ponudniki so tisti, ki ponujajo slovenske pridelke in pa izdelke, ostali ponudniki pa
ponujajo izdelke in pa pridelke iz drugih držav. Praksa do danes je, da smo na Martinovem sejmu lansko leto, na sejmu na Cvetni petek in pa na Jakobovem sejmu letos ponudili lokalno ponudbo na tržnici v Ormožu in pa celotnem Kerenčičevem trgu. Obračun za lokalne ponudnike je bil po ceni, torej tržnica, prodajni prostor, konkretno je to 3 evre, za ostale ponudnike za pa po ceni sejem prodajni prostor, to je 10 evrov po dolžinskem metru, to je približno 2 metra vzamejo, tako da je to 20 evrov. Hvala lepa. Vabim besedi predsednika odbora za premoženje, finance in gospodarsko vprašanje. Holmanič, izvolite. Hvala za besedo. Odbor za premoženje, finance in gospodarska vprašanja se seznanil s sklepom o določitvi cene za tržnico in sejem v Ormožu, se z njim strinja in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Tak sklep je bil soglasno sprejet 4 glasovi za. Hvala lepa. Hvala za stališče odbora. Želi kdo razpravljati imeno svetniške skupine? Ne želi. V svojem imenu? Gospod Ivanoša. Aha. Izvolite, gospod Trstenek. Ja, jaz bom rekel pač tak, zdaj, kaj se tiče cen. Tu imam malo pomisleke glede enodnevnih najem stojnic. Tu je 20 evrov, to se mi zdi, kaj vem, malo vseeno dosti, ker ti potem si pač verjetno rejši tudi, kjer bi pač prodajalec vzel prostor, tržnico za en dan, ki pa je 3 evre. Tako da tu je malo razlika, se meni vidi velika, ker koncu koncov se bojim potlom, ker ne bi se ta stojnica 20 evrov prenesla, pozneje tudi ovrednotila, pozneje tudi za društvo, ker zdaj pravilnika za društvo, za najem nimamo na srečo, tako da še za enkrat dobimo brezplačno. Vsa društva, kaj obstoje v naši občini, bojim pa, da se ne bi ta cena pol prenesla na društvo, pa bi 20 evrov po stojnici, pa je bi polo zelo visoko, bi rekel. Kar pa se tiče zdaj za prodajalce, kako imajo to, ki koristijo to tržnico, je pač malo manjšega obsega, pa vsekakor verjetno je bolj interesantno, da zemejo tisto celodnevno za 3 evre, kak pa stojnico za 20. Ne vem, to so moji pomisleki, mogoče nimam prav, v glavnem, tu se mi malo toda cena, mogoče za kaki par evrov previsoka vide. Hvala. V redu, še kakšna razprava? Koliko ne, želite kaj odgovoriti na to? Ja, za enkrat je tako, kako ste ugotovili, imajo društva brezplačno, društva pa niti ne bi mogli dobiti tiste postavke pod 2, to je tržnica, prodajni prostor, ker gre za prodajo, za lokalne ponudnike. Tako da, vkolikor bi želeli računati društvo, bi pač mogli sprejeti poseben pravilnik. Hvala, še kakšna razprava? Vkolikor ne? Zaključujem razpravo in dajem predlog sklepa, ki je zapisan na strani 23, da še enkrat ne čitam, ker je bilo v obrazložitvi povedano na glasovanje. In prosim, če prijavite prisotnost. Zaključujem ugotavljanje prisotnosti. Prosim, če glasujete, kdo je za predlagani sklep? Je kdo proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je zaglasovalo 14 svetnic in svetnikov, nihče proti, tako da je sklep soglasno potrjen. Sedaj bi morali obravnavati točko 7, ker pa še ni tistega, ki bo obrazložil gradivo, ki tej točki predlagam, da to točko preskočimo in gremo na točko 8. To so kadrovske zadeve, pa vabim k besedi predsednika KVIA za gospoda Hevarja. Še enkrat lep pozdrav. Na KVIA smo imeli samo eno točko in sicer predlagamo občinskemu svetu,
da poda soglasje k imenovanju gospoda Marka Zidariča za direktorja javnega zavoda TKŠ Ormož. Hvala. Hvala lepa, odpiram razpravo. Želi kdo razpravljati imeno svetniške skupine? Sedmo točko smo preskočili, pa smo šli na osmo točko, to so kadrovske zadeve, se pravi soglasje k imenovanju direktorja javnega zavoda TKŠ Ormož. Želi kdo razpravljati v svojem imenu? A ta sklep ste dobili v dodatnem gradivu. Sklep se glasi, občinski svet Ormož daje soglasje k imenovanju Marka Zidariča za direktorja javnega zavoda TKŠ Ormož. Obrazložitev je podana. Besedi se je prijavil gospod Ivanoša, izvolite. Ja, jaz bi samo vprašal, oziram na to, da imamo tu sklep, ne? Če je to 100%, da bo ta človek tudi to delo, ker imamo neke informacije, da ni zainteresiran za to delo na mesto, da rade preslabe plače. Hvala. Še kakšna razprava? Gospod Mojca Žnirič. Ja, jaz sem tudi članica Kvijeza, seveda sem tudi tam glasovala in tudi tu bom glasovala za tega gospoda, no, zdaj sem je prepeč primeren kandidat, ampak imam pa vseeno pač pomislek, ne res, če bi odstopal kakorkoli, ker razpis je takrat bil že pri samem predlogu, ko so se torej pripravljali pogoji za razpis, smo rekli, da pač res ljudi z to smerjo, turizem je zelo malo in da bomo imeli pri samem izboru direktorja zelo malo kandidatov, sploh če bomo želeli ljudi iz lokalnega okolja, kar smo si vsi tudi najbolj želeli in dejansko se je zdaj to tudi izkazalo. Ne? Prišle so baje 4 vloge, od tega 3 nepopolne in ta edina popolna. Če nam bo ta edini popolni kandidat odpovedal, ne vem, kaj bomo potem verjetno odlok spreminjali ali... Kaj ne, potrdilo se je tisto, kar smo ves čas poudarjali, ne, da nimamo mi veliko ljudi z izkušnjami, vodstvenimi izkušnjami, smerjo turizem v našem lokalnem okolju. Upajmo torej, da si kandidat, ki se nam zdi primeren, ne bo premislil. Še naprej, še kakšna razprava? Vkoliko ne kratek odgovor, torej, to delovno mesto zadostuje oziroma kriterij za plačilo je 37. plačni razred in ne more biti več. Tudi, če bi imeli nabor kandidatov širše, bi danes imeli na mizi enega kandidata, vkolikor pač ne bi podpisal v roku, ki bo določen, glede na odpovedni rok pogodbe o zaposlitvi, bi mogli narediti novi razpis. Ne? Tak da postopek je takšen, kot je, s tem bo postopek v tej fazi zaključen, ne glede na podpis pogodbe ali pa ne podpis. Glavnem, pač problem občinska uprava je, da je plača za vodstvene funkcije v razredu določena in je ni možno za noben razred dvigniti. Tako da, če ni več razprave, jaz potem dajem ta sklep na glasovanje, koliko redino to lahko povem, da je v gradivo, ki smo ga dobili v občinsko upravo strani zavoda, pisalo, da ima 2-mesečni odpovedni rok v individualni pogodbi, tam, kjer trenutno dela. Prosim, če prijavite prisotnost. Zaključujemo ugotavljanje prisotnosti. Prosim, če glasujete, kdo je za soglasje? Je kdo proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je občinski svet z 16 glasovi za in nobenim proti soglasno potrdil soglasje.
Mi smo sedaj končali to točko. Direktor sem me obvešča, da je sedaj dr. Borut Kostanjevec, predstojnik kirurškega oddelka iz Ptujske bolnišnice, prispel na našo sejo, da pa bi lahko se pripravil, ker ima verjetno predstavitev v PowerPoint po varianti, pa jaz predlagam, da naredimo mi 15 minut odmora in bomo začeli 5 minut do pol šesti z nadaljevanjem.